Ali zmesta, kako je to? Ne, ne. Potem pa, če recimo bi en trener naredil coach request za znižanje zaletišča, pa je tekma odpovedana, recimo. Ne? Če bi bil hotel biti, če bi en bi hotel biti, recimo, nešporten. Nešporten, ja. To je sedaj Granerud, 24-letni Norvežan iz Askerja. Asker je mesto jugozahodno od Osla. Dobro. Odlično, prek 130 metrov Granerud. Precejšen odbitek bo tole, 19,4 točke odbitka, 131 metrov in pol, ocene pa med 17 in 17 in pol. Ja, poglej ta doskok, tako da ocene so kar pravilne. Ja. Ja, lovi vse, ne? Tukaj odbiješ potem točko in pol. No, in vendarle je prevzel vodstvo pred Muranom.